Vse se le skrta od notranjih kleti, pijača je odporna od znotri in od zune, zip, burzum, burzum, vstaje so kompaktne od znotri in od zuni, revolucija, ljudem se trga, vsaki čip drugače pride, mestni napovednik, korale, blok, skor več ne vidim, utapljamo vse, sredi česar, ko sebe nijem nič, nima kom odložit jointa, revolucijo se sprav za ovratnik, koma. Roke so preteple vse, kar imajo v žepu, štetilnik spet ne dela, dela človek, dela ura. Manjiš te pošasti na pohodu procesne uri zjutri, blagoslov me zidar, ujemeš val, revolucija. Se vedno sedel prvo vrsto, nič ni neugodno, noben ne čaka na sekretu, nihče ni česar ne čaka, vse vleče v violično pizdo materino. Komercialnih radijskih postaj in tega splošnega obupa. Revolucija. Teta bo prinesla piškote, baka bo šla z drugim kolačem, ves park se trese, vse drevje je poscano, pet se spremeni v osem, pride sonce in prinese še eno pesem. Revolucija. Kak sedi samo od sebe, Looney Tunes, TV igra samo od sebe, tenis samo od sebe, beri štofi do krčnih žil samo od sebe, samo od sebe, pol krinđa in pol vse od sebe, revolucija, spremeniš se v palmo in kis. A ja, street zugl najde vse, waterboardaš čike, ki so ti še ostali, ko zlašti kje za RTV-je. Mao Zedong, Doniku, Pomper, v Lambriju, spet je en reče, često ne boljše članke v mladini, ja? V Venezueli z manjkom zobnih ščet, spet! In pol pride nek civil in ugasne, pofukan radio. Zbudi se človek, nisi spal še dva dni, nisi budni že 300 let, jej sad je, po dobro zate, že nekaj časa živiš brez pepila. Bos pa spolze ko neplastični vrečki z radranega limastega smoga. Žrt vseh ti svečnih paketov malih življenj, lepo razporejenih na traku in na minus 8 poslanih še v Koper, ki je pa radio tudi grečijo. Revolucija! Žena peška je izgubila življenje. Tudi on bojo dobili svoj delež. Ne skrb. Vsak bo svoj. Vseh barva. Karma, koma.